Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobro večer. V Slovenijo bo letos in v prihodnjem letu iz Italije in Grčije premeščenih 567 beguncev. Prva skupina naj bi v državo prišla aprila. V Slovenijo bo prav tako trajno premeščenih še 20 beguncev oziroma 2 do 4 družine. Slovenija bo sicer imela možnost izraziti zadržek glede premestitve določenih oseb. Od te številke 567 beguncev jih bodo 218 premestili iz Italije, ostalih 249 pa iz Grčije. Prihode bodo razdelili na manjše skupine. Prva skupina 40 beguncev bo prišla aprila letos, zadnja pa naj bi prišla septembra prihodnje leto. To je na novinarski konferenci danes sporočil državni sekretar Boštjan Šefic. Vlada je namreč danes obravnavala gradivo glede premestitve begunce iz Grčije in Italije ter njihovo namestitev v Sloveniji. Seveda, kako bo potekala integracija ter kaj se pravzaprav dogaja z begunsko krizo oziroma kaj se dogaja na Bližnjem vzhodu pa z današnjimi gosti, našim že, bi rekel, stalnim komentatorjem, gospodom Primožem Štrbencem in pa profesorjem doktorjem Janezom Malačičem iz ekonomske fakultete, ki je strokovnjak za migracije in seveda tudi za integracije. Pa bi najprej mogoče gospod Štrbenc vprašal, kako komentirate to današnjo odločitev vlade oziroma, bi rekel, zaprtje ne samo slovenske meje, ampak tudi praktično meje na celotnem Balkanu za begunski tok. Ne? Zdaj, to pravzaprav pomeni, da je to za Slovenijo konec begunske krize? No, ja, na nek način je konec v tem smislu, da čez mejo iz juga ne bodo več begunci prihajali, ampak verjetno pa, da bo morala Slovenija v dobršni meri torej izpolniti tiste obveznosti, ki jih je prevzela glede realokacije beguncev, ki so že v Italiji oziroma Grči. Sami ste omenili to skupino prvo, ki naj bi prišla, se pravi, da naj bi Slovenija skupaj okoli nekaj več kot 500 beguncev sprejela. 567, ja. Jaz mislim, da to je, Slovenija je na nek način, bi rekel, skoraj da dolžna narediti to gesto sprejema teh beguncev, glede na to, da v Evropski uniji vendarle vlada neko pravilo solidarnosti, glede na to, da Slovenija se ves čas želi prištevati neka višegrajski skupini, ki velja za nekakšno, bi rekel, na nek način je celo stigmatizirana strani zahodnoevropskih držav, ampak se želi prispevati oziroma pridajati bolj k skupini Nemčije, Nizozemske in tako naprej, ki je pred časom, ko je bilo aktualno nek govoriti o malem Schengenu, govorila o realokaciji predvsem. Slovenija, po mojem mnenju, tudi bi morala sprejeti te begunce, tudi če malce primerjamo našo državo z Avstrijo. Slovenci se radi primerjamo z Avstrijo, torej Avstrija je sprejela do sedaj 90 tisoč beguncev. Glede na to, da ima Avstrija 8 milijonov prebivalcev, Slovenija pa 2, torej naj bi po tej logiki Slovenija prevzela tam okoli 22 tisoč beguncev. Če upoštevamo še ekonomsko manjšo razvitev Slovenije, bi rekel, da tam Slovenija bi lahko sprejela recimo najmanj 10 tisoč beguncev po tej logiki. Govori se o različnih številkah, ne, v bistvu zdaj najprej se okrog 500, potem 800, 5000, v bistvu nekatere stranke govorijo o 5000. Je pa res, da recimo opozicijske stranke pa pravijo nič, ne, v bistvu ne. Kaj, kako vi, gospod Malačič, gledate, bi rekel, stališča integracije teh ljudi v Sloveniji ali pa kako komentirate pravzaprav to begunsko dosedaj držo Slovenije? Do begunsko? No, gledajte, tale razvoj je gotovo velika sprememba v politiki, v dogajanju, ker do zdaj smo imeli ta sicer izredno močan in intenziven tok, ampak večina je šla čez Slovenijo in tudi ni želela ostati v Sloveniji, tudi za azil niso zaprošali, razen redkih izjem. 200, 300. Dejansko se jih je
največ z avtobusi vozilo na avstrijsko mejo in tudi Avstrijci so bolj ali manj vse sprejeli. To pa je velika sprememba, ne? Ker sedaj bodo prišli ljudje, ki bodo ostali tukaj. Res je, da v različnih statusih, če pravno gledate, nekateri bodo že v procesu, ko so zaprosili za azil in postopek bo potekal, nekateri drugi pa bodo verjetno šele tukaj to naredili. Zdaj, brez dvoma bo Slovenija morala izpeljati vse te formalne procedure, upoštevati tako evropsko zakonodajo kot svojo zakonodajo. In mislim, gotovo je tako prav, ne? Ker enostavno, če pogledate, kako so te najbolj izpostavljene države v preteklosti, bolj Italija, sedaj izrazito Grčija, izpostavljene temu kopičenju velikega števila pritihotapljenih ljudi, največkrat v te države. Evropa mora bolj solidarno in tudi bolj organizirano, ampak hkrati tudi verjetno bolj premišljeno z neko ne samo pravno zasnovano ali pa pravno podprto, ekonomsko tudi, ampak tudi smiselno in humano politiko reagirati na vsa ta dogajanja. Ampak zdaj, če bom zelo konkreten, zdaj kakega velikega vpliva na to, kdo bo prišel v Slovenijo, verjetno ne bo imela, ne, bistvo ne. Kakšne so pravzaprav? Ja, zdaj, glejte, težko je napovedovati, ne, ker to bi se moralo že zgoditi več mesecev prej, pa so do sedaj realocirali, če tako rečem, manj kot tisoč ljudi. Ja. Tako da zdaj jasno je, da to, kar smo imeli pri tem neverjetnem toku v zadnjih pol leta, ko so tako rekoč begunci izbirali državo, kamor bodo šli. Po drugi strani je sedaj neka druga skrajnost, ne, da si, ne vem, če je že jasno, če je že določeno, kako se bo določalo. Zdaj, mi bi radi imeli družine, ne vem, ja. Mogoče bi kakšna država rada imela neko določeno etnično skupnost, mogoče versko skupnost, ker smo vse že videli v Evropi. Gotovo na tak način verjetno ne bo šlo, ne, ker tudi ne vemo še čisto dobro, kako se bodo ostale države odzivale, ne? Ker te, ki so največ beguncev po tej balkanski poti sprejele, se bodo upirale. Nekatere so se v tem obdobju zelo po strani države. Mislite Mađarsko pa Višegrajsko skupino ali? Ne, tudi konec koncev Avstrijo, Nemčijo, ki sta sprejeli, no dobro, tudi nekatere skandinavske države iz tega toka največ ljudi, največ prišlekov. Ampak recimo, gospod Štrbenc, kako pa, to se pravi, nekatere države so se že pritožile na to, bi rekel, realokacijo beguncev, ne, v bistvu Višegrajska skupina. To se pravi, da nekatere države bodo solidarne, bodo sprejemali te begunce, druge ne v Evropski uniji. Ne. Mislim, to je zdaj, ali je možno, nekateri predlagajo, da se jih pač finančno prisili z nekimi finančnimi sankcijami ali pa da se jim utegne neka sredstva iz Evropske unije, če noče sprejeti teh beguncev, ne. Kaj pravite na to? Torej, kot sem že omenil, jaz mislim, da Višegrajska četvorica ravna tako kot ravna. Verjetno, sam sem imel pred kratkim izkušnje s študenti iz teh držav, Mađari, Poljaki, Čehi, in sem naletel na zelo podoben torej vtis, oziroma sem videl zelo podobno, da te študenti ne zgolj, da niso bili nakloni do muslimanov,
ampak pravzaprav niso želeli poslušati nobenih predavanj o islamu kot takšnem. Tako da vlada res nek odpor v teh državah do islama, to bi bila zanimiva tema neke sociološke, antropološke raziskave, zakaj v teh državah vlada takšen negativen odnos do islama, vendar pa Slovenija, po mojem mnenju, se ne sme primerjati s temi državami. Torej, vendar Slovenija v času hladne vojne ni bila za železno zaveso, torej ni bila v nekem tako totalitarnem prijemu, je bila veliko bolj liberalna država, ljudje so potovali v tujino. Ne nazadnje, Slovenija ima v svoji neposredni bližini pravzaprav bosanske in pa kosovske muslimane. In tudi v sami Sloveniji živi precej muslimanov oziroma precej močna bošnjaška skupnost, ki je pokazala, dokazala, da se zna oziroma da se je znala zelo lepo integrirati v slovensko družbo. In to mislim, da je velika primerjalna prednost Slovenije v primerjavi z Višegrajsko četvorko, torej da ima vendarle ne zgolj s temi torej bošnjaki, slovenskimi državljani, ki so prišli iz Bosne v Slovenijo in pa z Albanci iz Kosova, ampak ne nazadnje tudi, ko so iz Bosne prišli begunci v času bosansko-hercegovske vojne, so Slovenci lahko opazili, da vendarle musliman ni nič tako zelo drugačen od njih samih. Gospod Janez Malačič, profesor, zdaj vi seveda spremljate te migracije in pa že praktično že stari Jugoslavije in tudi to dogajanje, ki ga omenja gospod Štrbenc, ampak se strinjate s to tezo, da imamo opravka v bistvu z, ker nekateri pravijo, ne, ja, ok, ne, s temi smo živeli v skupni državi, sprejeli smo jih 70.000, to je nekaj drugega, kot pa sprejemati v bistvu Sirice ali pa, ne vem, Pakistance ali Afganistance ali kakorkoli drugi. Ker pač tu ne bo, v bistvu, v teh kvotah seveda, ki se omenjajo, tu ne bodo samo ljudje, ki so begunci, ki so posledici, ki prihajajo zaradi vojne v Siriji, ampak bo, predvsem mislim, da z Eritreje pa tudi z nekaterih afriških držav bodo prihajali. Ja, vmes bodo tudi gotovo ekonomski migranti, ja. Ne, tako da države se bodo gotovo morale odločiti, ne, ali bodo, mislim, komu bodo podelile azil, po drugi strani pa koga bodo morebiti lahko vrnile. Ne. Zdaj, vračanje je precej kompleksno, ekonomske migrante bi naj v precejšnji meri vračali, ampak po drugi strani je pa potrebno, da jih države, kamor bi jih vračali, sprejmejo. Zdaj, ker se muslimanov in migracij v Sloveniji tiče, to je nedvomno. Ne? Dejansko smo mi imeli ne samo v bivši državi, v SFRJ, veliko priseljencev iz Bosne, ampak tudi sedaj, po začetku 90-ih let, ko se je slovenska država ustanovila oziroma osamosvojila, smo imeli zelo veliko tujih delavcev. Jaz sem precej časa tudi analitično spremljal ta gibanja in v 90-ih letih, drugi polovici 90-ih in tudi v prvem desetletju tega stoletja, občasno je bilo praktično polovica tujih delavcev v Sloveniji iz Bosne. Ne? In med njimi je bilo... Koliko je to v številkah, recimo? Glejte, zdaj ta zakonodaja se nekajkrat spreminjala, govorimo o delovnih dovoljenjih, ja. In mislim, tik pred krizo, ko je bila ta številka najvišja, je število delovnih dovoljenj bilo občasno tudi okrog 90.000. To je ogromna številka. Ja, to je 10% slovenskega aktivnega prebivalstva. Tudi praktično toliko, kot je bilo takrat brezposelnih pri nas v Sloveniji. Se pravi, kljub domači visoki brezposelnosti so ti ljudje iz različnih razlogov pri nas dobivali delo. Ampak zdaj, kar se samega muslimanstva tiče, je le treba vedeti, da zlasti v SFRJ je bil položaj
drugačen. Ne? Bil je določen, sej, mi smo imeli versko svobodo, ampak kljub vsemu, mislim, je bil določen pritisk. Včasih je bil zelo sofisticiran. Jaz se spomnim sam iz konca 80-ih let, ko sem na nekih sarajevskih posvetovanjih sodeloval, ko je že bilo precej jasno, da je bivša država v zadnjih izdihljajih, ko so se zelo javno začele kazati napetosti med temi skupnostmi tam. In po svoje sem bil tudi presenečen, ker jih nisem toliko poznal kot nekdo, ki je prišel iz Slovenije. No in kasneje smo imeli vojne tam in so te napetosti bistveno poraste. Konec koncev imamo danes tam določene skrajneže, nekaj podpornikov tudi v Sloveniji. Tako da lepo bi bilo, če bi ti muslimani na nek način res bili toliko integrirani v Evropi, da ne bi najrazličnejši skrajneži jih tako zlahka pridobili za svoje namene. In jaz se bojim, da je tudi med temi nekaj takih, ker konec koncev smo imeli tudi že naše državljane, ki so šli v te vojne. No, še boljši primer so pa seveda te zahodne države od Francije, Anglije, ki imajo večje število muslimanskega prebivalstva. Tako da tu bodo določene napetosti nastajale in zdaj v teh državah, kjer imajo z muslimanskim prebivalstvom izkušnje, konec koncev tudi zgradili so veliko džami in podobnega, je drugačen odnos kot pa v teh vzhodnoevropskih državah, ki so živele za železno zaveso in praktično ni bilo stikov z muslimanskim svetom. Zdaj, koliko je pa recimo na Madžarskem zgodovinskega spomina, ne, ko so muslimani vdirali na Madžarsko, to je pa mogoče neka paralela s Slovenijo. Ja, pa je možno primerjati recimo te muslimane, mislim, je možno primerjava teh muslimanov, ki so tako prihajali v bistvu delati kot preko delovnih dovoljenj, oziroma ki so takrat prišli kot iz vojne, kot begunci v Slovenijo. Verjetno ta primerjava, v bistvu, ali bom... Ne, gledajte, tile, ki so pri nas delovno dovoljenje dobivali, ti so, nekateri so ostali še iz bivše države, ne, ker niso ali pa niso želeli, ali so pa bili nespretni in niso dobili slovenskega državljanstva in so potem zaprosili, dobili so hitro stalno delovno dovoljenje. Nekateri so pa bili taki, ki so letno prihajali. V različnem položaju so bili. Ne? Tako ste, da... Če vas prav razumem, vi ste, bistvo, bi rekel, skeptični do hitre integracije teh ljudi oziroma v Sloveniji. Koliko po vaši oceni lahko Slovenija pravzaprav in koliko bi lahko Glede, to, da je integracija počasen proces, bolj ali manj vidimo široko po Evropi. Ne? Tudi sicer jaz nisem po ožji strokovni usmerjenosti nekdo, ki bi lahko zelo meritorna mnenje o tem imel, ampak vidimo pa, da je kompleksen proces. Tako da včasih tudi ne samo pri posameznikov, ampak traja lahko več generacij in kot danes vidimo, se pogosto zelo radikalizirajo recimo pripadniki druge ali pa celo tretje generacije in Dobro, gospod Štrbenc, vi ste hotli nekaj dopolniti. Ja, torej, tukaj treba nekaj elementov poudariti. Res je treba poudariti, da te muslimani oziroma bošnjaki, ki so bili torej do leta 93 se imenovali muslimani še v nekdajni SFRJ, so bili okarakterizirani kot muslimani pisani z veliko, torej začetnico. Edini muslimani na svetu, kjer je religijska opredelitev pomenila tudi nacionalno od leta 1968. Torej, te muslimani, pa potem bošnjaki iz Bosne, so res prihajali iz ene od najbolj sekulariziranih muslimanskih skupnosti na svetu. Če ne najbolj,
sekularizirane do vojne v Bosni in Hercegovini. Torej, danes verjetno, da ni mogoče reči za te begunce, ki bodo prišli predvsem iz Afganistana, Iraka in iz Sirije, da bi bili verjetno v takšni meri sekularizirani. Ampak vendarle, če pogledamo malce naprej, da tudi v Afganistanu, v Siriji in pa v Iraku, torej, večinoma živijo pripadniki pravne šole Hanafi. Torej, to je podobna pravna šola kot v Bosni in Hercegovini, nekaj šafitov. Tako da v tem smislu te velike razlike ni, pa še eno prednost ima Slovenija, kar zadeva primerjavo za zahodnoevropskimi državami, na primer z Veliko Britanijo in Francijo. To je po mojem mnenju izjemno pomembna prednost, ni nekdanja kolonialna sila. Torej, Francija in Velika Britanija, vsakršna analiza današnjega stanja se mora pravzaprav začeti s kolonialnim obdobjem. Torej, ta negativen odnos, ki včasih vlada med muslimani na Bližnjem vzhodu oziroma širše v svetu in pa zahodno Evropo, v veliki meri izhaja iz obdobja kolonializma. Povedano drugače, Velika Britanija in Francija sta mnoge negativne procese in dejanja izvajala v času kolonializma, Slovenija torej te negativne popotnice nima. In v tem smislu je v prednosti. Zdaj, če bom še malo, mislim, ker pač gospod Malačič, ne, vi ste strokovnjak predvsem za migracije, zdaj, če bom še malo, a mi imamo v bistvu razdelano neko politiko, koliko ljudi pravzaprav, ker pač to je ta, koliko ljudi oziroma koliko bi rekel, ekonomskih migrantov lahko sprejmemo oziroma v kakšnem obdobju oziroma zakaj jih moramo sprejeti ali zakaj jih ne bi smeli sprejeti oziroma imamo mi pravzaprav neko... Migracijska politika je zelo kompleksno vprašanje, ampak če vzamemo zadnjih 25 let, je bil v Sloveniji eden uradni dokument sprejet na to temo in sicer strategija imigracijske politike nekje sredi 90-ih let v državnem zboru. Zdaj, migracije so zmeraj obojestranski proces. Že v 19. stoletju, ko so prvi strokovnjaki pisali o tem, so rekli, da vsak migracijski tok ima tudi svoj protitok. Ne. Že z tega vidika je bilo to ozko. Ne. Se pravi, že takrat Slovenija ni obravnavala migracij kot celovito, se pravi, tako priseljevanje kot odseljevanje. Čeprav nasplošno je tako, ne, da dejansko države, kamor se priseljujejo ljudje, lahko sprejmejo učinkovito migracijsko politiko, ker konec koncev še zmeraj živimo v svetu, v katerem je povsem samoumevno, da in tudi splošno sprejeto, konec koncev tudi pravno formulirano v različnih dokumentih, da ima država pravico, koga bo sprejela na svoje ozemlje in koga ne bo sprejela. Medtem, ko emigracijske države, to so običajno nerazvite države, odkoder se ljudje več izseljujejo kot priseljujejo, pa če hočejo biti kolikor toliko odprte, praktično nimajo kakšnih posebnih možnosti. Zdaj, če Evropsko unijo pogledamo, problem je v tem, da migracije nikoli z nobeno pogodbo niso bile prenešene na evropsko raven. Tako da v resnici, mislim, tudi vse te diskusije in velika pričakovanja od Evropske unije so po moje pretirana, ne? Ker to področje ni nikoli bilo prenešeno na evropsko raven. To ne pomeni, da Evropska unija do neke mere ne koordinira, ampak še posebej, ko se stvari zaostrijo, recimo, ko se višegrajske države postavijo na to stališče, Evropska unija praktično nima nekih pravnih sredstev. Res je, da ima neka ekonomska orodja, recimo te razne strukturne sklade in različne pomoči, ampak to je posredno, to ni neposredno, tako ja, da... Pa zdaj tu je bila Evropa nekako, mislim, seveda ni
enostavno je sprejemala te begunce oziroma predvsej je bilo očitkov Merklovi, da pač da Nemčija rabi delo, da to Nemčija dela zaradi delovne sile in da je ona zaradi tega povabila in zaradi staranja prebivalstva in zaradi drugih zadev v bistvu, da pač Nemčija ima ekonomske razloge, zato je tako ravnala in da je sprožila ta tok. Glejte, jaz ni treba, da moje mnenje o tem povem, ampak že če berete, kaj nemški ekonomisti o tem povedo, zelo jasno povedo, da se to na tak način ne dela. In se na dober način, mislim, se tudi dobro ne da narediti. Ne? Ker ne gre zdaj za to, da ti rabiš recimo, tudi če rabiš 5, 10 ali pa na 20 let mogoče 15 milijonov ljudi, jih ne moreš tako neorganizirano, čez, kot je recimo to potekalo v zadnjem času, čez Balkansko pot, sprejemati in upati, da boš ti zdaj svoje demografske probleme reševal. To bi veliko bolj organizirano, selektivno moralo potekati z vključevanjem v nemške izobraževalne ustanove, tudi konec koncev s študijem na univerzah in podobno. Ker dejansko problem je enak, kot smo ga mi imeli v 70-ih letih preteklega stoletja, ko so se takratne zdomske migracije, kot so najbolj znane, začele. Slovenija je bila najbližje Avstriji in Nemčiji, pa še kakšni državi. Naši industrijski delavci so odšli tja, na njihova mesta so pa prišli delavci, ki niso imeli nobene industrijske tradicije iz podeželja, agrarni kmetje praktično iz Bosne ali pa iz drugih, Kosova, Makedonije. In oni niso imeli niti elementarne industrijske kulture prihajati recimo vsak dan na delo, delati od začetka do konca delavnika in tako naprej. Tako da nekoga iz Afganistana ne morete kar tako pa zdaj ne bom avtomobilsko tovarno v Nemčiji rekel, ker tam tako roboti delajo. Ampak lahko vzamete kako drugo tovarno. Enostavno jih ne morete kar tako vključiti v delovni proces. Dobro, jaz bi takoj vam dam besedo, gospod Štrbenc, sam predlagam, da pogledamo oglase, pa nadaljujemo takoj po oglasi. Ponovno pozdravljeni, vodaj vroči stol, gospod Štrbenc, ste se javili prej za repliko, pa mogoče... Ja, to sem hotel reči, da zdaj seveda povsem upravičeno in tudi dr. Malačič meritorno govori o tem, torej o ekonomskih in recimo družbeno-kulturnih vidikih tega, ampak vendar ne pozabimo, da tle treba nujno upoštevati politični vidik. Politični vidik se pravi te begunske oziroma migrantske situacije, namreč, da ta begunski val je bil sprožen z vojaškimi intervencijami Zahoda, torej v največji odločilni meri. Ali v Afganistanu, predvsem z napadom na Irak in tako naprej. In tudi Slovenija ne zgolj, da je sodelovala pri neki spisanju neke deklaracije, vilnuške deklaracije, ki je politično legitimirala napad na Irak, ampak smo imeli tudi svoje vojake v Afganistanu. In tukaj treba jasno povedati, da kljub dolgoletnemu zatrjevanju, da naši vojaki sodelujejo v nekem stabilizacijskem početju v Afganistanu, je prisotno zahodnih sil v Afganistanu ni prinesla nič dobrega. Je še dodatno zaustrila te razmere. Hočeš reči, da moramo kot tisti, ki smo sodelovali v teh koalicijah voljnih, plačati tudi neko ceno? Vse, mislim, da vse zahodne države, da mora ta elementarna logika, če sam povzročiš katastrofe v teh državah, si vsaj do neke mere politično dolžan, potem vsaj do neke mere blažiti negativne posledice teh svojih posredovanj. Gospod Mašič. Glede, jaz pa imam na to problematiko malo drugačen pogled. Jaz ne rečem, da vrsta zahodnih držav, najbolj verjetno Anglija in Francija, po prvi svetovni vojni, ko je takratni turški imperij
razpadal. Pa potem v kasnejših desetletjih niste imeli velike vloge in konec koncev tudi vse do tega najnovejšega obdobja. Ne pozabite, v Afganistan je najprej posegla Sovjetska zveza. No, še prej so imeli, v zgodovini so imeli tudi Britanci svojo vlogo. Potem so prišli Američani. Ampak mogoče so še veliko bolj kot te stvari pomembni mnogi njihovi notranji, lokalni, domači dejavniki. In po eni strani politični, jaz se strinjam, to je postalo v zadnjem času tako pereče politično vprašanje, da kot vidimo, in mnogi se tudi bojijo, da lahko vpliva usodno na Evropsko unijo. Ja, ampak po drugi strani je pa izredno veliko tudi recimo demografskih, ekonomskih, konec koncev tudi recimo čisto verskih. Gospod Šterbenc je za to specialist. Ampak jaz sem se s kolegi iz teh držav pogovarjal in ko so mi pripovedovali, kako neverjetno sovraštvo recimo velja med šiiti in suniti, jaz nisem mogel verjeti, da je nekaj takega tudi tam prisotno in tako zelo razširjeno. Ampak veliko pa moramo iskati v ekonomskih in tudi v demografskih dejavnikih razlogov. Ker konec koncev vojne, glejte, vojne so bile dolgo časa in s tem ne morete razložiti, zakaj se je ravno zdaj taka množica usula v Evropo. 2015. 2003. je bila vojna. Prej, mislim, bile so tudi izraelsko, libanonske, izraelsko, egipčanske in druge vojne in ni bilo tolikšnih migracij v Evropo. Izvolite, gospod Šterbenc, hotel sem samo eno stvar reči, danes je ravno Obama dal en intervju in je rekel, in je mogoče prvič jasno povedal, da je v tem obširnem zunanjepolitičnem intervjuju se dotaknil tudi posredovanje NATO v Libiji 2011, ko je bil odstranjen Gaddafi, ne, in potem so pač zajeli frakcijski in uporniške spopadi med uporniškimi skupinami, ki se niso umirili in je rekel, da je bila to napaka in da so delno za to krivi tudi okrivuje evropske zaveznike, predvsem Francijo, Veliko Britanijo, ki bi po njihovem mnenju morali storiti več za stabilizacijo razmer. On pravi, da so to zastonkarje, v bistvu, ne, imenuje Francijo pa Veliko Britanijo. Ne. Mislim, priznava, da je pač, da je bilo to posredovanje NATO v Libiji napaka. Ne. No, veste, to posredovanje NATO v Libiji bila sam pika na i. Ampak ker je bilo že govora o Afganistanu, torej, jaz mislim, da je treba malo bolj, morda lahko nekoliko več časa posvetimo temu Afganistanu, ker je tudi ogromno beguncev iz Afganistana in v zadnjem kar času... Kar je presenečenje, v bistvu bilo, mislim, Sirije je bila vojna, v Afganistanu seveda je vojna, ne, v bistvu, ampak... Ravno to hočem razložiti. Torej, to drži, kar je dr. Malačič rekel, da tudi Sovjeti so bili v Afganistanu v leti 79 in 89 in so sprožili več milijonov izhod oziroma beg več milijonov beguncev v Iran in v Pakistan. In je treba jasno povedati, da ravno sovjetska prisotnost v Afganistanu je pravzaprav rezultirala v ustanovitvi Al-Kaide. Torej, Al-Kaide je bila leta 1986 v pakistanskem Pešavarju ustanovljena, Abdullah Azam, palestinec, jo je ustanovil in to ni bilo nikakršno torej presenečenje, ker mogoče je prav lahko aplicirati sociološki koncept kulturne obrambe, ker so Sovjeti kot ateistična ali pa neka komunistična sila prišli v islamski Afganistan, se je zelo ukrepila islamska identiteta Afganistancev. Ampak tisto, v čemer je pa ameriško posredovanje zelo drugačne od sovjetskega in to je treba zelo upoštevati, ko
iščemo razloge za današnje odhajanje prebivalcev Afganistana v tem, da proti Sovjetom so se borile vse etnične skupine. Glavni junak je bil Tadžik Ahmed Šah Masud, ampak borili so se tudi paštuni. Torej, upor proti Sovjetom je bil vse etnični. Vse splošni ljudski upor. Vse splošni ljudski, tako rekoč. Uzbeki pod Rašidom Dostumom so nekaj časa sodelovali z Sovjeti, Dostum je sploh znan še danes kot oportunist. Velika razlika, ko so Američani prišli 2001 rušiti talibski režim, je bila v tem, in to je treba jasno povedati, da Američani so napadali talibski režim iz raka. Na kopnem pa so to delo rušenja talibskega režima, ki je bil seveda rekrutiran iz paštunske, večinske, afganistanske etnične skupine, torej na kopnem pa so se Američani naslonili na manjšinske etnične skupine Tadžikov, Hazarov in Uzbekov. In ko so zrušili talibski režim, se je novi, torej ameriško vzpostavljeni sistem, v veliki meri naslonil ravno te manjšinske etnične skupnosti. In so bile na primer v novih ameriško vzpostavljenih afganistanskih nacionalnih varnostnih silah, torej nadproporcionalno zastopene v častniškem kadru. Vasja Badelič, imamo dobrega raziskovalca, v Afganistanu piše to v svojih knjigah, da je Tadžiki so, kljub temu, da tvorijo zgolj 27% prebivalstva, torej v etničnem smislu, da so zauzemali bistveno večji delež v častniškem kadru. Na drugi strani, večinska etnična skupina paštunov je od samega začetka bila skeptična do ameriškega sistema, potem, ko so pa Američani torej izvajali letalske napade, tudi v duhu nekdanjih kolonialnih sil, da so ščitili svoje vojake in so pri teh letalskih napadih povzročali veliko število civilnih žrtev, potem pa tudi s popolnim požvižganjem, lahko rečemo, na kulturne običaje, torej paštuno, udirali v nočnih operacijah v njihove hiše, celo v ženske sobane, kar je največja negativnost, ki jo lahko nek tujec stori paštuno, so sprožili tako imenovani zakon maščevanja paštunski. Paštuni sledijo nenapisanemu pravnemu kodeksu Paštun Vali, kjer je tudi zakon maščevanja badal. Paštunski izrek pravi, maščeval sem se po 100 letih, pa hitro sem se maščeval. Hočem reči, da Američani so s te svojo prisotnostjo posredno spodbudili, torej še poglobili državljansko vojno med paštuni na eni strani, ki so talibi, in pa manjšinci na drugi strani. Zato danes ne sme biti presenečen, da Hazari v veliki meri, šiitski Hazari, bežijo iz Afganistana, zmeraj več je pa paštunskih, sunitskih, samomorilskih napadov. Torej, tega nihče ne pove, da televizije seveda poročajo o tem, da se bori afganistanska vojska proti nekim talibom. Vsi rečejo, da tam so neki divjaki, s katerimi bo ta vojska civilizirana opravila, ampak v ozadju tega spopada se pa dogaja etnični spopad. Ja, ker to je bilo bistvo presenečenje toliko beguncev iz Afganistana. Izvolite, ja. Lahko, ker ja. Me je to spomnilo na kanon Like Dukajinija. Ta tradicionalni pravni sistem, ki ga kolega omenja. Prej ste govorili o integraciji. Zdaj si pa zamislite, da ti ljudje, ne, ki imajo še svoje tradicionalne pravne sisteme, ki so v razvitem svetu že nekaj stoletij pokopani v zgodovino in v Evropi je najdalj ostal v Albaniji, med Albanci, nekje v začetku 20. stoletja so ga zelo podrobno napisali v ta kanon, ki sem ga prej omenil. Kako bo Evropa te ljudi mislim, zlahka ali pa na hitro integrirala. Zdaj, če se pogovarjamo o teh migracijah, malo ločeno od tega konkretnega vala in tih otapljanja in vsega tega. In pogledamo recimo, kaj se v Veliki Britaniji dogaja. Njihovi raziskovalci študirajo še posebej poroke teh ljudi in mladi muslimanski fantje, ki so se rodili v Veliki Britaniji, lahko druga, tretja generacija, si pripeljajo neveste iz recimo Pakistana ali pa tudi iz Afganistana in sosednjih držav, ne pa
ne poročajo se pa svojimi vrstnicami, ki so odraščale na Zahodu. To je ena taka reakcija, ker enostavno so te za njih preveč svobodomiselne, zdaj še posebej mogoče tudi iz verskih razlogov in podobno. Taka in podobna vprašanja kažejo, da bo Evropa imela resnično velike integracijske probleme. Eno stvar, ko so se prej pogovarjali, ste rekli eno tezo, ki se mi zdi, da tudi če bi Evropa zaradi staranja prebivalstva, zaradi upadanja števila rojstev in drugih, bistvo bi rekel, razlogov, tudi če bi potrebovala te ljudi, je zaradi tega v kratkem času tega vala je nastal politični problem v Evropi. No, glejte, v Evropi, pa tudi pri nas v Sloveniji, se premalo upošteva, da pred temi migracijami, pa ne zdaj samo te, ki so po balkanski poti v Evropo prišli, ampak tudi te, ki so jih tih otapili čez sredozemsko morje, recimo na Lampeduzo in podobno, je Evropa sprejemala neto, Evropska unija, približno 1 milijon na leto. Na leto, neto, se pravi razlika med priseljenimi in odseljenimi. To je približno toliko, kot Združene države sprejmejo na leto. Tako da zdaj o teh migracijah razmišljati, da je to zdaj nekaj novega. Migracije niso novo. Evropa sprejema zdaj ene države več, druge manj, ene bolj iz nekih delov sveta, druge iz drugih. Veliko strahu je bilo zlasti v Zahodni Evropi, ko se je Vzhodna Evropa odpirala, pa takrat ta strah ni bil upravičen, ker niso vzhodnoevropejci tako množično prihajali na Zahod. Ker veste, migracija je velika sprememba. Ali pa, ko se je širila Evropska unija, v bistvu, ne? Ja, recimo, Romunija. Migracija je res, mislim, velika odločitev človeka in tudi je postopen proces. Ljudje običajno mislijo, da se bodo v kratkem vrnili domov in da gredo za kratek čas, ampak del časa so v tujini vse bolj... Manj možnosti je, da se bodo vrnili. Ja, vse bolj ostajajo tam in se ne vračajo. Je pa res, da jaz osebno, ko dobro poznam tudi statistične podatke, nikoli nisem pričakoval, da bom gledal neke take prizore, kot smo jih videli zadnjih pol leta. In če mora Evropska unija na čem strajati, mora strajati na to, da se migracijski procesi ali pa tudi ti tokovi organizirajo, da se na primeren način management teh migracij vzpostavi in da se konec koncev tudi loči azilante oziroma tiste, ki bežijo iz vojnih območij in so ogroženi od vseh drugih, predvsem pa tudi, da več stori za to, da se toliko mafij in tih otapcev ne okorišča zbedo teh ljudi, da čisto preprosto reče. Zdaj, mogoče, gospod Štrbenc, kako pa ocenjujete vi ta načrt Evropska unija in Turčije, ki je bil zasnovan v ponedeljek in bo po ureditvi podrobnosti predvidoma potrjen na vrhu Evropske unije v prihodnji teden, v očeh teh, bi rekel, zagovornikov ali pa nasprotnikov tega sporazuma, v bistvu, so zelo različne interpretacije tega sporazuma, od skepse do, v bistvu, bi rekel, povdarjanja pravnih pomankljivosti do odkritega nasprotovanja in očitkov, da gre za
evropsko-turški bazar človeških duš, mislim, lahko preberemo. Torej, jaz pravnih vidikov ne poznam, ker se ne ukvarjam s to tematiko, tako da bom bolj politično-družbene vidike poskušal malce pokomentirati. Mislim, da ima ta sporazum s Turčijo kar nekaj, bi se rekel, negativnih elementov. Prvo, kar se mi zdi negativno, je to, da čeprav razumem, naj bi pravzaprav prestrezali vse begunce z grških otokov in jih vodili v Turčijo, potem pa samo za vrnene sirske begunce, do vsakega vrnenega Sirca, naj bi enega Sirca Evropa vzela. Kar pomeni de facto, da torej beguncov iz Afganistana, iz Iraka, Evropska unija ne bi več sprejemala pravzaprav. Tako in to iz Pakistana verjetno. To je zelo, veste, to je zelo sporno, glede na to, da v obeh državah še vedno potekata vojni. In tudi Turčija pravi, da bo Afganistance in pa Iračane vračala nazaj na ta vojna območja pravzaprav. Ne smemo se slepiti, torej Nemčija torej je prejšnji teden, mislim, da vrnila 250 Afganistancev, ker skuša nemška politika na ta način dajati vtis, da je Afganistan vendarle postaja varna država. Da, torej, da je prisotnost nemških enot naredila svoje, da se ta država stabilizira. Torej, preprosto to ni res. Res je, da so določeni deli Afganistana, predvsem na severu in zahodu, nekoliko varnejši, ampak Afganistan se pravzaprav potapla v zmeraj hujšo vojno. Ne pozabimo, da talibi zmeraj bolj podaljšujejo svoje ofenzive letne, ki začnejo spomladi. Ne pozabimo, da talibi danes nadzorujejo največ ozemlja, odkar je bil zrušen leta 2001 talibski režim. Talibi so pravzaprav na podaljnih akcijah osvajajo Helmand, neko pokrajino na jugozahodu, tako da se vojne razmere pravzaprav krepijo in o tem priča tudi dejstvo, da je samo lansko leto bilo ubitih 7000 pripadnikov afganistanskih nacionalnih sil. V 11 letih prisotnosti zahodnih vojsk je bilo samo 3000 zahodnih vojakov. Medtem ko domači afganistanski vojaki so očitno kot neke glinene race skoraj da sedaj tam prisotni. Tako da Vasja Badelica ne moti, ko pravi, da je NATO preprosto predal svojo varnostno vlogo afganistanskim vojakom, ki so slabše plačani, to je bolj ceneje, ampak bo toliko večja smrt kot sila. Torej, v Afganistanu poteka vojna. V Iraku podobno poteka vojna naprej. Šiitsko dominirana iraška vojska osvaja sunitska mesta, trenutno je obkoljena Faludža in tako naprej. Skratka, vračati ljudi nazaj v to vojno stanje, verjetno ni treba biti ravno zelo sofisticiran na področju torej, pravne ureditve migrantskih valov, da se ugotovi, da nekaj ni prav. Drugo, kar mislim, da je sporno, je to, da ta enačba, češ, da Evropa bo za vsakega vrnega Sirca vzela enega Sirca, ne vem, če se bo to išlo. Torej, profesor Maličič je že omenil prej, da od 160 tisoč teh beguncev, ki naj bi jih realocirali iz Italije in Grče, je do zdaj, ne vem, mislim, da 200 ali 300. No, jih je bilo prevzetih. Torej, kako naj potem zdaj verjamemo, da bo ta enačba ena vzorno delovala, če bo vrnenih nekaj 10 tisoč Sircev v Turčijo? Naj bi potem tudi Evropa nekaj 10 tisoč ali pa 100 tisoč sprejela. Preko zračnega mostu v bistvu se danes špekulira. Tako da tudi to je sporno, ne? Kasneje bom še več o tem rekel. Morda najbolj sporno pri vsem skupaj pa je, da se Evropa spustila v barantanje, v politično varnostno barantanje s neko državo, ki je v bistvu postaja eden od glavnih problemov, kar zadeva vojno v Siriji. Turčija je izrazit problem, kar zadeva vojno v Siriji, svojim dejanjem preprečuje končanje vojne. Na drugi strani pa s takno lahkoto barantra z Evropsko unijo, ki očitno je pripravljena narediti vse, da bi zadovoljila Turke. Oziroma, da bi rešila Evropa, to, kar smo prej z gospodom Maličičem govorili, ima tega političnega problema enostavno ne more požreti. Mislim, ne more v bistvu politično preživeti sistem, ki je pač v evropskih državah oziroma te stranke, ki so enostavno tega ne morejo politično, tudi Angela Merkel v bistvu konco koncev. V redu, ampak če ne more preživeti, oprostite, sam še to dodam, če ne more preživeti tega, potem pa naj si saj prizadeva z nekim pritiskom na Turčijo zares ustavljati sirsko vojno. Ampak se bojim, da je Turčija v ozadju tudi zahodnoevropske države prepričala, da mora Bašar al-Asad takoj oditi. To je recept za nekončanje vojne. Izvolite. No, jaz moram reči, da kar se tega turškega vprašanja tiče, da sem tudi skeptičen, ne, ker to, kar se je dogajalo
od recimo najbolj takega banalnega primera, ko so rešilne pasove na črno proizvajali in to iz materialov, ki so, če so padli v vodo, potopili vsakogar, ki jih je nosil in da turška oblast ni ničesar naredila za to, da bi to preprečila, mislim, že to kaže na to, da je zelo težko se z njimi karkoli dogovoriti. Ampak, dobro, najbrž je še cel kup drugih stvari. Mogoče se premalo v Evropi govori o tem, da zakaj ni več turških oziroma grških ladij obalne straže med temi otoki in turško obalo. Preprosto zato, ker nimajo meje urejene in tudi je zadeva tam tako eksplozivna, da bi lahko tudi na tej ravni prišlo do spopadov. In Grčija in Turčija imata zelo velike vojaške proračune, mislim, da tretji, četrti vojaški proračun na svetu. Ja, absolutno. Sej že ne samo tu na tem delu, tudi v Cipru je še zmeraj ena od zelo, zelo hudih vojaških ločnic med grškim in turškim delom. In to se vse pozna. Pri tem, ok, jaz sem hotel nekaj drugega povedati. Dejstvo je, da Evropa ne more in tudi v prihodnje v vseh vojnah, ki bodo nastajale v bližnji ali pa v malo bolj oddaljeni soseščini, vse te ljudi z lahkoto sprejeti v Evropo. In dejansko pa se premalo ljudi in tudi politikov sprašuje, kje so Združeni narodi. Mislim, cela vrsta teh stvari, še posebej recimo, če vojne sprožajo Američani, če so Rusi vpleteni in tako naprej, bi se to moralo znotraj Združenih narodov sprejemati. In kolikor sem slišal, septembra, šele septembra, generalni sekretar Združenih narodov sklicuje neko večjo konferenco o beguncih. Čeprav je že leta 1994 v Kairu bila svetovna prebivalstvena konferenca, ki je s konsenzom sprejela akcijski program, ki pokriva tudi vsa ta vprašanja. Ampak danes kaj veliko ne slišite o tem. Vse to je humanitarne pomoči, v bistvu Združenih narodov, mislim, oziroma urada za begunce. Ja, tam je eno obsežno poglavje o migracijah, ki govori tako o azilni politiki, o ekonomskih migracijah. Skratka, o celi vrsti stvari, ampak pravim, dejansko bi na globalni ravni morali iskati rešitve. Ker, dobro, zdaj se pogovarjamo o vojnah. Ampak nam se lahko zgodi, da bo zaradi podnebnih sprememb, zaradi nekih hudih naravnih nesreč in podobnih, recimo dvigovanja gladine morja in podobnih stvari, se lahko že v tem stoletju, vsej v drugi polovici, lahko na desetine milijonov ljudi ostane brez domovine, tako rekoč. Zamislite si Bangladeš, ki je, ne vem, če 5-6 metrov v najvišji točki nad morsko gladino. In mislim to, da bi zdaj pričakovali, da Evropa mora vse te stvari sprejeti. To je preveč idealistično. Ne? In tudi večinsko evropejci tega niso pripravljeni, niso sposobni. Nesposobni pa ne pripravljeni. Dobro, jaz predlagam, samo oglase pogledamo, takoj se vrnemo po oglasih. Kaj pa
Ponovno pozdravljeni, vdaj vroči sto. Zdaj, gospod Štrbenc, vi ste imeli še eno repliko. Pa... Ja, ko je profesor Maračič ravno omenja to, da je odprta še cela vrsta nekih razlogov, ki bi lahko proizvedli množično begunske valove. Torej, s tem se popolnoma strinjam. Jaz bi dodal temu procesu dvigovanja gladine mori, ki ogroža, kot je bilo omenjeno, naprimer otoške države in pa Bangladeš. Torej, še to, da zaradi podobne, zaradi segrevanja ozračja, torej se Sahel širi, Sahara se širi. V Sahelu vi imate cel problem in tudi Boko Haram, radikalno islamistično gibanje, je v dobršni meri rezultat dejstva, da je severovzhodna nigerijska zvezna država Borno ima hude države z dezertifikacijo, širjenjem puščave. A veste, ker v katastrofalnih okoliščinah se ljudje začnejo bolj zatekati k religiji. Torej, širjenje puščave je en. Strukturan ekonomski razlog, ki pa proizvaja zmeraj bolj, kot že pravijo, naftne begunce, je pa ta seveda, da cena nafte zelo pada na svetovnem trgu in da nič kaj ne kaže, da se bi kmalo lahko kaj zelo dvignila. Namreč, da padanja cen nafte so mnoge afriške države v hudih finančnih škripcih, Nigerija, Alžirija, Angola. Torej, vse te države torej ne morejo zaradi padca cen nafte dobiti dovolj denarja, da bi Nigerija naprimer zgradila infrastrukturo, ki krvavo potrebuje. Nigerija, pazite, proizvede toliko energije, njene elektrarne proizvedejo, torej država, ki ima 170 milijonov ljudi, proizvede energije za mesto Edinburgh, ki ima 400 tisoč ljudi. Vsi ostali se morajo na generatorje zanesti. Nima torej železniške infrastrukture. Kako potem problem Boko Harama in socialne katastrofe na severu reševati? Ga ne moreš. Alžiriji grozi nova državljanska vojna, ker cene nafte padajo. So že protesti, ena vojna je že bila. Turizem, v bistvu, danes ravno so bili neki podatki, 50% pad turizma v Egiptu, v Alžiriji. Torej, cela vrsta nekih strukturnih, ampak potem, ne strinjam pa se o tem z profesorom Maračičem, ko pravi, da Evropa ne more vseh teh sprejeti. Če jih ne more sprejeti, potem se mora tega problema na drugačen način lotiti. Se pravi, z spreminjanjem strukturne ekonomske narave odnosa med Zahodom in pa afriškimi državami, oziroma tretjim svetom. Te podrejenosti strukturne, monokulturne, ki jo ima tretji svet. Če ne drugega, naj se saj ta absurdnost torej odpravi, da ne bo tisti, ki ima na dan več kot dolar 25 centov, na voljo razglašen za tistega, ki ni več reven. To je posmehovanje nekim testu. Torej, če bi res te podatki veljali, potem ne bi nišče iz Afrike več odšel proti Zahodu, ker se revščina po teh podatkih rapidno odpravlja in bo kmalu kot odpravljena. Vsi vemo, da to ni res. Ampak glejte, ravno zato potrebujemo, da se ta vprašanja rešuje na svetovni ravni. Potrebujemo bistveno učinkovitejšo in močnejšo organizacijo Združenih narodov. Zdaj, kar se pa ekonomskega razvoja tiče, v Afriki imamo kar nekaj uspešnih zgodb. Imamo pa tudi ogromno neuspešnih. Ne? In zdaj, recimo, če pa se vrnemo še malo bolj proti severu v arabske, te severnoafriške države in jugozahodno oziroma zahodno Azijo. Poglejte, kaj se dogaja. Recimo, mnoge od njih bi lahko dobro živele od turizma. Ampak, če bodo skrajneži napadali zahodne turiste, ne vem, ravno kar sem slišal, da v Tunis skoraj nihče noče več. Ja, mislim, da je 58% ali pa celo 78% so naročila padla. Ampak to se morajo te družbe doma vprašati in najrazličnejši akteri v teh družbah na nek način se morajo prilagoditi svetu v 21. stoletju, ker dejansko zdaj lahko da se v kriznih razmerah bolj zatekajo v religijo, ampak religija ne bo rešila večine teh vprašanj. Ljudje ne bodo boljše živeli, če se ne bodo ekonomsko razvijali, če se ne bodo izobraževali, če ne bodo ničesar naredili za izobraževanje deklic, če bodo ustanavljali, tako kot ime Boko Haram pomeni organizacije proti zahodnemu izobraževanju žensk. Boko Haram namreč dobesedno to pomeni.
In dejansko, jaz to pogrešam. In jaz sem tle moram zopet izpostaviti, da veste, tle treba vedno znova podati vzročno posledične zveze. Da radikalni islamizem se ne bodi kar samo od sebe ex nihilo, iz nič. Ampak je več ali manj, to v največji meri, v odločilni meri so vse radikalizacije prebivalstva ali pa dela prebivalstva v muslimanskem svetu bile povzročene za zahodnimi vojaškimi intervencijami ali sovjetskimi. Torej, do samega dviga islama, veste, je prišlo, tako manjega dviga islama je prišlo po šestdnevni vojni leta 67, ko je Izrael, ki je percipiran kot podaljšan roka ZDA, katastrofalno porazil arabski svet. No, ampak gledajte, recimo, da vzamete te samomorilske napade. Sej večina žrtev je muslimanov, večina se dogaja tam doma, med njimi. Ja, ampak zato, ker zopet, veste, prej ste govorili o sunitsko-šiitskem sovraštvu. Zato, ker naprimer zanimo napad na Irak. Kaj se je zgodilo leta 2003, ameriški navoden napad na Irak? Medtem, ko so ga suniti obravnavali kot novo neokolonialno agresivno potezo Zahoda, so šiiti zaradi svoje zgodovinske izkušnje, torej da dejstvo, da od leta 1638 niso bili na oblasti, so vsaj pasivno kooperirali z Američani. In Alija Sistani, velika ajatola iraški, vodja iraške šiitske dvanajstniške duhovščine, je ukazal, da se šiiti ne smejo upirati ameriški, torej vojaški prisotnosti. Ampak dobro, kdo bo potem v tem delu sveta poskrbel za to, da se bodo ljudje učili stvari, ki jih bodo lahko uporabili na trgu dela. Da ne bo večina izobraževanja v medresah, prej smo v Turčiji govorili, v eni od zadnjih številk londonskega ekonomista je priloga v Turčiji, kjer piše, kako močno Erdogan v Turčiji vrača islam v šole. In zdaj si pa zamislite, mislim, kako lahko to vpliva na proces približevanja Turčije Evropski uniji. Ampak v 21. stoletju se treba učiti tisto, kar se povsod tukaj pri nas otroci učijo, da bodo lahko živeli in delali in preživljali svoje družine. Ne pa Korana na pamet in to je vse izobraževanje. Ne, ampak ravno zopet Irak lahko naveden kot primer. Irak je imel skoraj da vzorno urejen šolski sistem za časa Sadama Huseina. Torej, najprej Američani uvedejo desetletne ali večletne sankcije ostre, potem pa še vojaško razbijajo državo. In kaj je danes ostalo v tej državi, ki je bila infrastrukturno najbolj razvita, ki točno to dela, kar vi pravite, hotela učiti učence v neki sekularni ideologiji za praktične, torej izobraževalne dejavnosti, danes je torej pogreznjena v nenehnem spopad in v sektaške boje. Torej, ZDA so posegle tja vojaško, pa ne pozabimo, vedno znova. Torej, nekateri pravijo, ja, Štrbenc pa včasih preveč obtožuje Zahod, ampak bodimo pošteni, odprimo knjige, proučimo zgodovino in videli bomo, da gre za celo vrsto zahodnih vojaških posredovanj v arabskem svetu, hkrati pa nismo danes niti enkrat omenili, potem imamo pa še neko, torej, stalno krvavo odprto rano, to je pa seveda Palestina, ki je zelo, zelo pomembna za vse Arabce, za vse muslimane. Zahod je nikoli ni začel te Palestine reševati v skladu z mednarodnim pravom in situacija se je poslabševala in v teh nenehnih okoliščinah vojaških posegov ali pa izrednega stanja, torej težko normalno, kot pravite, šolati ljudi za neko prosperitetno prihodnost. Res pa je, da v Saudski Arabiji je problem bolj strukturen, da tam je pa že od samega začetka te saudske države je saudska vladarska hiša speta z vahabitsko duhovščino, ki ustraja pri vahabitskih, torej, vsebinah v kurikulumu. To je en redkih primerov, torej, ko ta islamizacija ne prihaja od zunaj, torej ni povzročena od zunaj, ampak je res zelo notranja. No dobro, omenili ste Palestino. Ampak po drugi strani pa, če pogledate, kako je nastal Izrael. Izrael ne je nastal v vojni, dejansko so vse okoliške države napadle Žide, ko so ustanavljali svojo državo, in
tam bi težko rekli, da je zdaj Zahod kriv za to vojno. Dejansko se znotraj organizacije Združenih narodov niso uspeli dogovoriti. Res je, da so Izraelce podpirali, Američani, verjetno tudi deloma Evropejci, ampak Arabci so pa Palestince pustili na cedilu, tako rekoč, ko je prišlo do vojne. Izraelce so podcenjevali, priborili so si svojo državo in sedaj, pred kratkim je praznoval 60, mogoče zdaj že 70 letnico, je izredno uspešna država. Ima višji per capita dohodek, kot je povprečje Evropske unije. In zdaj na nek način, hkrati pa Arabci, v Egiptu sem videl zemljevid, razmnožujejo zemljevide, kjer Izrael sploh ni gor na zemljevido. Ne? Zdaj, ne glede na to, da je spet zelo resno ta odprta rana, kot pravite, in politično vprašanje, ampak zakaj se je ne rešuje? Torej, tle moram kar nekaj stvari torej popraviti oziroma dodati. A veste, OZN je precej elegantno rešila to, ta problem. Je sprejela tako imenovano razdelitveno resolucijo 181/2, ki dala 56% ozemlja nekdanje britanske mandatne Palestine judovski državi, 42% arabski palestinski državi, 2% za Jeruzalem. Izrael je bil 14. maja 1948 ustanovljen, palestinske države vse do danes ni. Torej, to, kar vi pravite, da je prišlo do napada petih arabskih držav na Izrael, to je samo polovica zgodbe. To je klasična, konvencionalna razlaga. Ne, pa Arabci niso sprejeli tega dogovora. Arabci ga res niso sprejeli na začetku, ampak treba je upoštevati nekaj, ne, da takoj zatem, ko je bila sprejeta ta delitna resolucija, Izrael prešel k množičnemu etničnemu, oziroma najprej k sporadičnemu etničnemu očiščenju, od sprejema načrta, da let D, to je 10. marca, evo, ravno na današnji dan leta 48, pa sistematično, množično, etnično čiščenje palestincev zozemali pod njegovim nadzorom. No, čakajte, to hočem reči, a viste, kasneje morda, ne, ampak takrat, takrat je bilo marsikaj na obeh straneh. Ne, blokade židov v Jeruzalemu naprej. Gospod Maračič, to, kar zdaj govorim, to pišejo sami izraelski zgodovinarji, Avi Šlajm, Simha Flapan, Ilan Pape, ki so pročevali izraelske dokumente. Zares, da jih v Izraelu jih seveda stigmatizira, ampak so dajo dokumente, zran hočem reči, da med decembrom 47 in pa 14. majem 48, ko je bil Izrael ustanovljen, Izrael že sistematično etnično očistil 300 tisoč palestincev. In zato so arabske javnosti rohnile svojih državnikov, zahtevale, naredite nekaj proti temu etničnemu očiščenju. Čeprav so te državniki vedeli, da nimajo vojska, ki bi se lahko vojskovali z Izraelom, so morali nekaj narediti, pa še nekaj. Edina država, ki bi se res lahko torej, vojskovala s tem Izraelom, to je Transjordanija, ki so jo vodili, torej The Arab Legion, Arabsko legijo, britanski oficiri, se ni vojskovala pravzaprav z Izraelom, ker je pakt sklenila z Izraelom in zares, kot pravite, izdala palestince. In vzela zahodni breg palestincem, pa torej ni ničesar prepozdala. Hočem reči, pa še nekaj, ne vem, če poznate, mi je Sara Roy. To je torej docentka oziroma profesorica na Harvard University politične ekonomije, judovskega porekla, nihče ne more učiti antisemitizma. Ona je proučevala, kako izraelska okupacija vpliva na možnost razvoja palestinske ekonomije. Ne, zdaj to, kar se je kasneje dogajalo, druga zgodba. Ne? Ampak Arabci so dejansko zgubili vojno. Zgubili takrat, so vojno. Ko se je ustanavljala izraelska država. In so zelo podcenjevali Izraelce, oziroma jude takrat še. Jaz mislim, da veste, da ne vem, če je bilo takšno podcenjevanje, ampak dejstvo je, da tudi konvencionalna torej, razlaga pravi, da so bili Izraelci šibkejša stran. Ampak Izraelci niso imeli nikakor ne tako šibke vojske, kot se danes misli. To je bila že izurjena vojska Hagana z udarnimi delki, palmah in tako naprej, ki so jih sami Britanci vzgojili. Ampak če se vrnemo malo, prej ste rekli Turčija in pa bistvo, bi rekel, sanje po Otomanskem imperiju. Danes je v medijih zelo odmevala izjava žene predsednika Erdogana,
da so bili haremi neke vrste šola za življenje, za ženske. Ne, bistvo, ne. Kakšne so sploh interesi Turčije, bistvo, ali zaključiti ta pristopna pogajanja z Evropsko unijo, dosegli so liberalizacijo vizumskega režima, pa tudi nekaj denarja, ne, seveda, iz 3 milijard na 6 milijard, mislim, a se bo pri tem ustavilo, v bistvu, ne. Je to tista cena, ki jo je Turčije, je to no, zadnja cena Turčije, v bistvu. Kar se mene tiče, Evropska unija nikakor ne bi smela popustiti in za Turke nek poseben liberalizacijo vizumskega režima. Oziroma, ali je pristopnih pogajanja, pristopnih, pospešenje? Ja, pri pristopnih pogajanjih. Se pravi, mislim, iz cele vrste razlogov mora vztrajati na tem, da morajo za vse države, ki se priključujejo... Ampak to že traja, koliko ja, časa se Turčija že pridružuje? Od leta 63. Ravno zaradi tega, ker ne izpolnjuje pogojev, no in prej sem omenil to prilogo v Ekonomistu, tam zelo jasno, tudi nekateri turški raziskovalci ali pa Turki, ki delajo na svetovnih univerzah, analizirajo dogajanje in v resnici je kar nekaj resnih procesov vse bolj prisotnih Turčij, ki skrbijo. Prej sem omenil, kako vrača islam v šolske klopi. Še bolj zaskrbljujoče je, da se korupcija krepi, da dobivajo posle ljudje povezani z oblastjo in še vrsta drugih. Tako da, mislim, tudi pravni sistem, sodstvo in podobno, tu se Turčija... Svoboda medijev, v bistvu. No, to pa sploh. Se oddaljuje od Evropske unije in od tega, da bi izpolnjevala kriterije, ki se postavljajo. Izvolite. Jaz bi dodal k temu, kar ste rekli, glede osmanizacije, torej ja. Turčije, torej, da v Turčiji obstajajo neke zunanje politične elite, tradicionalne, ki so vodile zunanjo politiko Turčije in pravijo, da je AKP stranka za pravičnostni razvoj, torej islamistična stranka Erdogana, da je turško zunanjo politiko peljejo povsem drugo smer. In seveda s takšno politiko, torej v Siriji, v Iraku, povzroča hude težave Turčiji in manjša diplomatski politični manevrski prostor Turčije. Turčija se v marsičnem dejansko, kar zadeva njeno politiko do Iraka in pa Sirije, nekako osmanizira. In postaja sebe vidi očitno kot nek branik pred povečevanjem vloge Irana, tako kot nekdaj Osmanski imperij sebe percipiral kot tistega, ki naj bi preprečeval vpliv iranskega safavidskega imperija. To je bil hud spopad ravno na ozemlju Iraka, Osmani safavidi. Tako da, kot sem že rekel, torej Turčija postaja eden najhujših torej, problemov, kar zadeva vrševanje vojne v Siriji. Ampak v tem trenutku je za Evropo, v bistvu, bi rekel, najboljša ta hip, najbolj hitra in najboljša rešitev. Kar je zelo paradoksalno, torej, da z nekom sklemneš dobro rešitev, kar pa pomeni hkrati ta rešitev na rekovaju nadaljevanje izvornega problema, zaradi katere sploh do problema prihaja. Tako da to tle gre za en velik paradoks in cinizem pravzaprav. Po drugi strani je pa treba reči, da Turčija zmeraj bolj sili v neke te, oziroma nekako ravna v skladu s temi svojimi sunitskimi, sektaškimi instinkti, hkrati gre pa za neko hladnokrvno, pragmatično kalkulacijo. Erdogan ruši Bašar al-Asada zato, ker je Bašar al-Asad ovira na poti za izgradno tako imenovanega sunitskega plinovoda, ki ga hoče Katar zgraditi vse od leta 2000, ki bi katarski zemeljski plin prinesel preko Saudske Arabije, Jordanije, Sirije do Turčije. Turčija bi potem ta plin naprej transportirala v Evropo in mastne dobila, bistvo, transportne pristojbine služila, hkrati bi pa sama dobila vir zemeljskega plina, tako da ne bi bila več odvisna od ruskega plina. Tako da tle gre po eni strani za neko, torej za iracionalno sektaško politiko, po drugi strani pa za neko zelo hladno, pragmatično kalkulacijo. Zdaj, ena država je še, ki je nismo omenjali, ne, seveda je pa Grčija, ne. Danes je zanimiva, v bistvu, izjava Merklove, ki pravi,
ne more se nas 27 držav delati lepih in pustiti eno državo samo s problemi, ne? Da, mislim, to je bila predvsem kritična je Merklova še vedno do zaprtja tega balkanske migracijske poti, ne? In pravi, seveda zaradi zaprtja pride manj beguncev tudi v Nemčijo, ampak cena za to je, da vsak večer gledamo televizijska poročila o beguncih, ki so obtičali v Grčiji, to se na dolgi rok ne bo dobro končalo. To pravi pač Merklo. Ampak gledaj, sej se tudi to ni končalo, ko je ona sporočila v času pametnih telefonov in množičnih medijev zmogli bomo. Tudi to se ni dobro končalo, ker vse te relativno nerazvite balkanske države ni nihče vprašal. Ali želijo. Bistvo. Ali želijo. Dobro, nekateri Albanci so se vključevali v te tokove in izkoristili tako po balkansko priložnost. Ampak dejansko je treba iskati možnost, kako preprečiti tem čovnom prihod v Grčijo, ker je jasno, da je Grčija v obupnem položaju. Mislim, da so začeli danes sprejemati sicer nekatere begunce iz grških otokov. Ne? Bisto, to je zdaj glavna dilema, ali te, ki so že na grških otokih, ali jih sprejemajo nazaj, ali pač zaustavijo ta tok. Ne? Zdaj, tu je še NATO in dogovor NATO z Grčijo in Turčijo in pa Frontex, ne, v bistvu, ne. Mislim, verjetno... Jaz se bojim, da kljub vsem tem ukrepom in dogovorom in pravzaprav vsak mesec trikrat zaseda Evropski svet in tako naprej, se pravi hektična dejavnost, ja. Kljub vsej tej dejavnosti bo Grčija na koncu zopet kratko potegnila. In to je že drugi strašanski šok za Grčijo, po tem nenehnem izčrpavanju z trojko pravzaprav. Ko so Grčijo, kar zadeva javne institucije, na kolena spravili, potem pa kmaru dne zahtevali, da najbolj tvorno to begunsko vprašanje rešuje, kar je bilo po moje precej na nek način dvolično. Torej, zdaj Grčija očitno nima sreče v zadnjem času in bojim se, da bo vsaj, da ne bodo vsi begunci, ki so sedaj v Grčiji, tako hitro zapustili Grčijo, oziroma se vrne Grčijo. Bojim se, da ne bo šlo vse tako zelo gladko. Sam zakaj Grčija tako gladko, recimo, pač mislim, da so bili precej dragi ti prevozi z trajekti. Mislim, Grčija ni zaustavljala bistvo nikogar, bistvo, ki je prišel iz Turčije in hotel iti naprej. Ja, se glede, dokler je bila pot odprta... Ni bilo problema, v bistvu, ni bilo razlogov za to. Se tudi pri nas, ne, so bile razmere povsem drugačne, kot so sedaj. Ko je Avstrija zaprla mejo, v bistvu. Ampak kljub vsemu bi se morali bolj analitično poglobiti v te stvari, kako to, da je ravno 2015. Leta mislim, ta tok ljudi se tako razširil. Vse vojne so bile že prej, več milijonov ljudi je bilo v Libanonu, v Turčiji, tudi v Jordani. Začuda ne v Saudski Arabiji. Ker ne sprejema nikoga, v bistvu ne sprejema beguncev v Saudski Arabiji. Ja, absolutno ni bila pripravljena sodelovati, ampak glejte, jaz sem prej omenjal dokument OZN iz leta 1994. Tam piše, da načeloma si mora svetovna skupnost prizadevati, da bodo ljudje lahko normalno in v blaginji živeli v svojem domačem okolju. To je eno od elementarnih stališč. Hkrati tudi zelo se obravnavajo azil in podobne stvari, ampak načeloma, tudi če prakso pogledate, je zmeraj tako, da tudi če pride do vojn, da večina ljudi, ki jih vojne prizadenejo, mislite, da ostanejo blizu. Ostanejo relativno blizu in to je tudi najbolj racionalno, najbolj normalno, ljudje si želijo
vrniti v domovino. In tu bi morala svetovna skupnost bistveno odločneje iskati rešitve, kako to doseči in seveda v prvi vrsti pa, da do čim manj vojn pride in da se širi mir, ne vojne. Izvolite, gospod Štrbenc. Ja, to jaz bi rekel, da vojne so res že bile v preteklosti, ampak tukaj vendar imamo opravko z neko sui generis situacijo, kar zadeva zadnjih 15 let. Torej najprej napad na Afganistan, recimo, da še ni bil takšna katastrofa. Ampak potem na napad na Iraka, veste, to pa je, Irak ni katerakoli država. Je tako pomemben za sunitski kot šiitski svet, da dejansko je odprlo neko sui generis grozljivo pandorino skrinico. In je neizogibno povzročilo neko dinamiko, nek proces, ki je zažgal pravzaprav ves bližnji vzhod, kar zadeva sunitsko-šiitska nasprotja. Ker so prvič, torej šiiti so prvič po 17. stoletju prišli na oblast v Iraku. Medtem, ko je Saudska Arabija se, a veste, celo 8 let se je Saudska Arabija z drugimi zalivskimi državami in ZDA borila proti temu, da bi Homeini zavzel Irak, je potem to nalogo upravil George Bush, mlajši, evo, v 2 mesecih. In Iranu spustil pot prosto, oziroma šiizmu v Irak. No, zakaj pa ni, uspela neka federalna politična ureditev? Vse so jo poskušali vzpostaviti, ne, se pravi šiite, sunite in kurde. A po letu 2003? Dobro, zdaj v tem, teh 15 letih, veste, recimo. Šiitski glad, po, lahko rečemo, glad po politični oblasti, pa kurdski bil tako velik, da niso bili pripravljeni sunitov pripustiti k oblasti. Torej ta, lahko rečemo, maščevalnost, ta frustracija, ker ne pozabimo. No dobro, sej tudi Sadam je marsikaj naredil. Sadam je genocid skoraj na čiiti izvedel, pa 500 let bil biti deprivilegiran, torej je naredil svoje. Tako da ta proces je šel pol naprej in nastal je šiitski polmesec in ta šiitski polmesec želi Saudska Arabija v Siriji rušati. In tam je najhujši konflikt, ki ruši Sirijo, je ta sunitsko-šiitski. No pa gledajte, zdaj bom jaz čisto eno hipotetično vprašanje postavil. Vi imate Kurde v tem delu sveta, ki jih je več kot 30 milijonov in nimajo svoje države. In zdaj normalno je, da si jo želijo, da se bodo borili za njo, da jim v tem Iraku, kot smo ga prej poznali, so praktično prevzeli oblast nad svojim ozemljem. Zdaj, kako bo to na Turčijo, Iran in podobno vplivalo? Mislim, lahko pričakujemo, da bodo v prihodnje potekali različni procesi, mogoče tudi vojne, upori in ne vem, kaj še vse v tej smeri. Mislim, a bo spet Zahod kriv, da se to tam dogaja. To je imanentno prisotno. Lejte, najprej naj to povem, da če bi nastala kurdska država, bi to dodatno zažgala bližnjo vzhod. Torej, najboljša možna rešitev je visoka stopna avtonomije za Kurde v vseh državah, kjer živijo. Problem pa je, da dejansko, kot ste omenili, v iraškem Kurdistanu nastaja de facto država. Sicer ima sedaj hude ekonomske probleme zaradi nizkih cen nafte, da celo vojaki pešmerge tudi bežijo v begunski val, ampak vendarle to je nek potencialni kurdski piemont, ki bo začel ostale Kurde vabiti v neko skupno državo in če še v Siriji Kurdi dobijo neko močno protodržavo, ki je očitno stranka Demokratične unije vzpostavlja, potem to lahko dodatno ohrabri tudi Kurde v Iranu, na primer. In dejansko lahko začne nastati neka širša kurdska država in to bo pomenilo katastrofo. Meni je žal, ampak moram zopet dodati, torej, da ta iraška kurdska entiteta, veste, kot država ne bi mogla nastati, če ne bi Američani v leta 91 no-fly zone na severu Iraka vzpostavljali. Hkrati pa te iraški Kurdi, to je pa manj znano, vedno znova so ljudje presenečeni, kot to, kje povem, vsaj leta 58 sodelujejo z Izraelom. Tako da Kurdi niso najbolj, torej najbolj pozitivno obrnavani v očeh Arabcev zaradi teh podrobnosti, ker se vedno bolj se uveljavlja ta percepcija kolaborantstva. Tako šiiti kot Kurdi imajo zmeraj bolj stigmo kolaborantov. In sedaj se podobno dogaja ob napadih na islamsko državo. Zahodne države bombardirajo iz Iraka islamsko državo, na terenu pa kurdske in šiitske vojaške formacije napadajo. No, ma gledajte, zdaj smo videli, koliko neverjetno veliko najrazličnejših nasprotij obstaja, kako kompleksne so razmere.
In zdaj, če jaz k temu dodam še demografske razmere. Če vi pogledate, kako hitro prebivalstvo v vseh teh državah narašča. Bolje nerazvita država, hitreje narašča. Jemen, ki je tudi v vojni, je tista država, kjer najhitreje prebivalstvo narašča. In dejansko, če zdaj v vojni razvoja ni, hkrati je pa treba toliko in toliko ljudi prehraniti, poskrbeti zanje, da bodo normalno živeli. In recimo od 1950 do danes se je prebivalstvo ne samo te Zahodne Azije, ampak tudi Severne Afrike povečalo 4 do 5 krat. Do srede tega stoletja se bo še, če bi 100 let vzeli od 1950 na osnovi projekcije tudi do 2050, bo pa za 6,5 krat se prebivalstvo Severne Afrike in Zahodne Azije povečuje. Hkrati pa nimate niti industrijskega razvoja, celo dohodke od nafte si elite prisvajajo in ne pridejo med množice. Kje bo tukaj ekonomska osnova, da bodo tako velike številke ljudi živele? In veliko od teh bo hotelo priti v Evropo, tudi če ne bi bilo vojne. Krati pa ti zmeraj večji pritiski povzročajo boj za vire. Vojne, bistvo, ne? Mislim, oziroma nove konflikte. Posredno vodijo do vojne. Ne? Prej ste rekli širjenje puščave v Sahelu. Men kolega iz Iraka, ki je pri nas v službi, pravi, da so zadnje čase neverjetno vroča poletja. V teh krajih. Skratka, temperatura narašča in Če zdaj nekako sumiram, v bistvu tega problema migracij se v bistvu bo praktično postal stalnica, bi rekel, svetovne geopolitike. Že zdaj je, ne? Ampak še okrepil se bo. Sam mogoče še za konec. Samo eno vprašanje, koliko pa prenese Slovenija, v bistvu, bi rekel, po vaši oceni, teh priselitev? No, glejte, mislim, nimamo neke dobre strokovne metode, da bi mislim, se zdaj, to dalo. Če postimo politični problem, ker pravijo, v bistvu, opozicija pravi, ja, oni hočejo si nove volivce pripeljati, ne, v bistvu, zato no, sprejemajo te begunce. Mogoče malo poenostavljeno, če rečem, Slovenija bi brez težav te številke, s katerimi se operira zdaj tudi za pogajalsko mizo pri razdelitvi, realokacije. Pri razdelitvi. Slovenija bi brez težav te ljudi lahko sprejela in tudi postopoma jih vključevala v svoje gospodarstvo in v del se jih bo pa tako, bodi si vrno ali pa bo šlo naprej, vrno ali se pa odselo kam drugam, ker konec koncev prej smo se v bosanskih priseljencih pogovarjali, sej mnogi niso ostali v Sloveniji, ker ena od osnovnih zakonitosti migracij je ta, da ko človek nekako izruje svoje korenine, potem se bistveno lažje drugič, tretjič, četrtič seli. Ne? In kot že rečeno, priseljenci v Slovenijo iz drugih takratnih jugoslovanskih republik so mnogi odhajali potem naprej. Dobro. Mogoče še, gospod Štrbenc, kaj pa vi, mislim, kaj pravite, bistvo, ali bo ostalo zdaj pri teh 567, ali bo... Jaz si ne bi upal ničesar govoriti, jaz mislim, da je profesor Malečič vendarle veliko podkovan, lahko kakšno meritorno reče, jaz pa nimam tega znanja, da bi lahko meritorno oceneval. Ampak seveda pa ta konflikt nastaja, ki ga je profesor Malečič prej rekel, ne? Evropa
je mogoče bi še iz demografskih razlogov lahko to sprejela, ne more pa iz političnih, trenutnih političnih ne more sprejeti, podobno je pa tudi v Sloveniji. Ne? To, vse, to pa drži vsekako. Nema ključno nekaj. Ne? Treba bi bilo pozitivno iskati rešitve in tudi graditi politiko nekako. Ne? Ampak, če gledate, kaj se pa dogaja, v resnici prihajajo do izraza bolj ali manj samo skrajnosti, z ene ali pa druge strani političnega spektra. Medtem, ko neke strokovno osnovane, tudi sredinske poti in rešitev pa nekako ne pridejo do izraza. Dobro, jaz bi na tej točki bi zaključil, seveda bi se vam zahvalil v dobri veri, da bojo tudi take rešitve prišle na mizo in na dnevni red politike slovenske. Se vam zahvaljujem za sodelovanje in odlično analizo v nocojšnji oddaji Vroči stol. Vam, spoštovane gledalke in gledalci, pa se zahvaljujem za pozornost in lahko noč.